In akcija, pozdravljeni nazaj na drugem kanalu, moje ime je Ian in ti gledaš Dolg jezik. O moj bog, koliko časa se pa mi zdaj nismo ne slišali pa ne videli. Jaz imam občutek, da sem jaz dolžen en upravičil. Če bi vi vedel, kakšne 2 mesece imam za sabo, bi jim bilo mečkam bolj jasen, ampak jih ne bom razlagal. Kakorkol, mikrofon še nisem zrihtal, oziroma 2 mesece imam že ta iPhone, pa še zmer nisem na njega navadil, tako da bear with me. Pač honestly, a vam lahko nekaj povem, zakaj jaz še zmeri nimam mikrofona? En adapter. Ne, zdaj sem pa jaz že jezen. Zdaj sem pa jaz prav jezen. En adapter. No mikrofon, ki ima gor drug adapter. In pa tret adapter. Vse te 3 adapterje sem kupil, zaradi tega, ker teli smotani iPhoni nimajo priključka C. A mi je žal, da sem šel na iPhona, ne vem še, ampak zaenkrat vse tako kaže. V glavnem, teli adapterji so tudi za nič, tako da dejte kupovati samo adapter, ki je official od iPhona. Živ podan. V glavnem, danes pa sta gostja Mike in Nataša Brgant. Jaz sem njih 2 spremljal že kar nekaj časa prej in ko sem izvedel, da sta ona ena izmed tekmovalcev v šovu Super par, jaz sploh ne morem pisati svoje reakcije, jaz sem ustal, ker sem jaz vedel, da to bo žurka, to bo resnični šov, to bi znala biti drama, to bo res zanimiv. Tako da, in tudi tako je bilo. Današnji Dolg jezik, veliki intervju, ekskluzivni intervju, bo razdeljen na 2 dela. O čem se bomo danes pogovarjali? Vprašal sem jih vse, ali sta bila v šov povabljena, ali sta se prijavila sama. Kaj se je dogajalo behind the scenes? Nataša nam je razložila vse, kar se je dogajalo glede elektrike, glede tistega challenge-a. Nataša nam je povedala, ali je ona dejansko prej vedla, a njega rukajo ali ne, in pa mogoče, zakaj je bilo temu tako. Res sta nam povedala veliko sočnih skrivnosti, ki komi čaka, da jih delim s tabo. Tako da, če te vse to in še več zanima, poglej ta video do konca. In pa čist na koncu ti bom povedal, kaj se bo dogajalo v drugem delu Dolgega jezika. Nisi pripravljen, ker ne veš, v katero smer bo ta intervju šel. Mogoče še bolj zabavna, še bolj nora, ekskluzivna zgodba, kakor pa ta šel. Tako da, če te zanima, kaj bo v drugem delu, poglej video do konca. Ne skoča do konca, ampak poglej video do konca. Tako da, najboljš, da kar gremo v intervju, gremo. Mi kar začnemo osredotočati na prvi del našega intervjuja, ki je bila stvar, o kateri vsi govorijo, stvar, o kateri vas od naših gledalcev najbolj poznajo, to je oddaja Super par. Koliko časa je bilo to zdaj za vaši nazaj? Snemanje je bilo lansko poletje, ne? Ja. Lansko poletje? Ja. Se pravi, zdaj bolj vasni, ne? 10 mesecev, ali pa ne, malo manj. 10 mesecev? Ja, poleti. Če se gremo zdaj v ta mindset, v to miselnost predodajo, preden se je sploh začel, a sta bila vidva povabljena, ali sta se vidva sama prijavila v ta šov? Pol je to čist tako padel, da mene klicala Nataša. In je rekla, še ena Nataša. Ona je tudi Nataša, ful je faca in me ima spremlja na Facebooku, kad delam svoje vadbe in reče, ej, a bi vidva bila tudi super paro in jaz kakšen super paro in jaz tisto že od odzadi, kak ne jaz njemu to pa in kaj itak vem, da bo rekel, ne, stara, sti nor, da mi jaz nekomu bajti, jaz sem svoboden človek, ni variante. In pa me je klicala še enkrat in se rekla, pa daj pizda, izkoristva to. Ste se malo spogajala? To je totalno neudobno, razumeš? Totalno, no, in je rekel, ni mi treba tega žena, jaz sem car. Jaz se to sploh ne spomnim, da bi jaz to. Ja, in pol ona kliče in se nekla, ajde, greva vsaj pogledat. Iz to neudobja je šlo malo ven, ne? To je totalno iz to neudobja. To je bilo zelo hitro pol, ker so, oni so iskali tak karakter, oni so vedeli, da se jaz ne bom odnehala, kakšen je najin odnos. A sta vidva vedela, kdo bo vse tam, a je bilo to totalno presenečenje, kad sta vidva tja pošla? Ne, nič nisem vedela. Nič, kam greš, nič. Pa sta vidva, naprimer, gledala prvo sezono Super para?
Nikoli nisem slišala. Nobene. Se pravi, nista mogla nič se prej pripraviti, pa da bi bilo kar kul. Nobene taktika. Nimamo televizije že 20 let. Nimate televizije, ja. Ne, nič ne veva v teh šovih in v teh scenah. Ja. Kje je bila ta hiša sploh? V kjer modelu Slovenije? Kje je to? Vse, mislim, to so javne informacije. To se ve samo jaz. Logatec. Rogatec. Logatec. A to so vaja oni pošli iskati na dom, pa kje pripelali? A se pravi, vse oni to zrihtajo? Vse. Sploh ne veš, samo naložiš kočke in greš. Ne veš, kam greš, nič ne veš. Sam, kako pa veš, koliko cun spakirati? Ja, tako je. Dobro, čekaj, lahko to govorim. Pač odvisen, koliko časa si pol tam, sam itak prej ne veš, koliko časa. Sam ti ne veš, koliko časa. Ti lahko tako izpadaš čez 3 dni, ne? Ja, ja, ja. Si do konca, ne? Tako da mi da so vzela vse, kar mama. Vse so dala v kočki, so bila enih 8 kočkov. 8 kočkov, hudo! Vse, ne? Ni bilo vse, ne, vseh torb, pa vsega. Imela svoje 4 kočke hrane. Ja, hrana je bilo to od tega, ne? Sam videl, da sta bila verjetno edina, ki sta hrana samo propeljala. Ja, res je. Pa svojo to, kar mala za zajtrk, pa za malce. Sam, vama so verjetno že na začetku rekli, ko smo gledali oddajo, nikoli niso pokazali, kakšno hrano sta bila samo propeljala, ne? A so vama že povedali, da Majko in Nataša vi, da to ne smeta kazati pred kamero. Vi, ja, sta, itak. Sta pričakvala, ne? To je normalno. Koliko za vse ostale brende, ne? Nič nista smela, ne? Majc, se veš. Nič, ne? Ne. Ampak če bi rekla, tega ne smeta propeljati, pol mi dva ne bi šla. Aha, to je okay. Način nojega življenja, tako. To so prvo pojela. Ja. Ali pa če bi mogla biti cepljena, pol mi dva ne bi prišla. To so edine zahteve, ki ne odstopajo. To sem pa povedal. On je rekel, če bojo kakšni testi, maske, naja ni. Tako. In takrat njih ni bilo. Vidite, da sta bila prva, ne? No, mislim prva, razen tista dva starejša, dva sta. Ja, da sta bila, vse ste videli v oddaji, sta bila že nekje od spodi, sta gledala na kameri, kdo prihaja in ocenevala, koliko časa sta skup. Da, ja. Sta bila, mislim, da 3 leta. Ja. Mama. Veselila sem se. Ker so bila najdlje v resnici. Ja, ja. Počokom, in so prva prišla v hišo in so čakala druge pare, potem so še drugi začeli hoditi. In to je bilo v bistvu, ta prvi dan je bil to nekaj vrste spoznavanja. Ja, ja, sam je bil, sta bila kaj utrujena na koncu? Ne vem. Ne, navdušena. Prideš nekam, ti si tako navdušen, da pol nisi pozoren, kva vse štekam. To dogaja v človeški vrsti. No. Če kdo kaj iz serije, so človeške vrste. Razumem, narava je vedno lepa, hiša je vedno lepa. Kamera je vedno lepa, pes je priden, ljubezen je ljubezen. Če smo čisto realni. Ampak čim pa začnejo drugi vibe, prihajajo se pa začnejo. Hiša jaz ne imel nikoli. Guna, modra hiša. Ne, tam bi jo imel, lokacija je vrhunska. Sam take hiše jaz ne. Ne, prodajajo. Pa te barve pa kiče. A jo zdaj jo prodajajo? Ja, že dolg. Kje imaš pa to informacijo? To je ruska mafija. To je FBI. Ja, ne vem jaz. Ona je FBI. Ej, sam to ti povedam. Če kdaj kje ne veš, ne rabiš več Googla. Samo njo. Zdaj smo na vezi. Na ta SH. Iskalnik. Kaj pa mislite o tistmu, kad tiste bilo noter je bilo guna oprema, gunga stanovanja je bila meni tako kičasta. Čist. To je bilo čisti kiča, ne? Čist kontra nama. Čist, ne? Čist nama kontra vse, ampak res prav, kad bi en nastavil, evo, kontra vama. Kaj bo vama v glavi, kad ste videli guno opremo? Načeš, to je res komentarjo, veš. Ne, res. To je, kada me nekdo od vrha zafrkava, ker to mi dva nisem. Ja, mi doma, doma vse belo, vse na poličkah, minimalno. Pa vse simbol. Minimalizem. Tako, in vidi, prijeta ti Ani, tako, kada bi pošla v Momax. Ja, ja. Razstavni salon, ja. Čist razstavni salon. Kaj še lor damo modo, še bolj kičast. A ne, res. Koliko sta pa vidva vse poznala, kad sta tja prišla? Ne mogoče osebno, ampak tebe sem videl že. Samo Markota, je tako. Jaz Markota še iz šole, ja? Nisva se družila nikoli, ampak na vides. Pa tako, pa sta videla isti letnik z Markotom. Ne vem, če ni malo mlajšica, ko še ve, dve, meni se zdi. Njega spomnim pa pač Katarino iz medijev, ostalo pa čistno benga. Jaz sem sam Markota poznala iz fitnesa, kjer sem bila jaz osebni trener. Aha. Tako, iz tistih časov. Ja. Ne? Tako da nisem imela mnenja nikoli, on pa itak nikoli. Sam na vide sva se poznala iz šole takrat. To je pa vse, pa ene parkrat v mestu, imel še trgovino z rabljenimi telefoni. Prvi. Sem mislim, da tam kakšen telefon sem kupil pri njemu. To je pa vse. Nisem ga pa poznal, nisem vedel. Koliko je pri njemu? On je delal prej? Neko trgovinco je ne znam, ali pa... Trgovinco prvo, da jo prodajo iz posvojene telefone. Ti spet vse veš, ne? Ja, ker jih je delo. Ti si neverjeten Google, res to je zaznal. Pa kdo se vam je najbolj zapičil v oko, koga ste se najbolj zapomnila? Jaz osebno, če zdaj pomislim, Luka. Luka? Ja, ki je tako odfukan, tak, drugače. Ja, ja. Zabaven, res ono. Parale. Ja, parale mi je kul cool že pole. Res, okay. Res, okay. Rale, jaz začutim pa človeka po energiji, ne rabim niti ust odpred, ne. Okay. Njega, to je bilo pri meni, zate ne vem, koga si najbolj zapomnila. Pri meni tudi, se veš, z mano ženske moja situacije. Jaz niti ne z njimi, meni je tako včasih bolj smešan. Kjer je vsega so bile tiste, ki so bile vama najbolj različne?
ne slabo, ampak kdo je bil najbolj različen po karakterju, po stilu življenja, kdo bi, če bi mogla enega izpostaviti ali pa par jih izpostaviti? Se ni odgovora tle. Ni odgovora. Je težko rečeš najbolj različno, ampak če tako sam na hiter, tako? Ste po moje vsem Luka pa Ajda. Luka pa Ajda? Na izi, pa ne v slabem smislu. Ne, sem tako po drugačnem karakterju. Nisem nobenega videl, čeprav ona, kakor vem, je tudi aktivna, sem pol kasneje videl. Aha. Tako, pač jejmo, kar je. Aha. Nočemo imeti otrok, čist kontra. No. Ampak ne v slavnem smislu. Ja, ja, ja. Če bi nas dal tako, da sliko za ljudi, ki nas ne poznajo, pa bi gledali malo, kva delamo, najbolj bi rekel, te niso. Da se ne spreminjate za druge. Se pravi, a ste vidva vanj življenjski stil vdaji krkol spremenila? Sta se krkol nazaj držala? Se pravi, vidva sta kdaj ostala v vdaji? Tako kaj doma. Se pravi, to je štirih, vsak dan ob štirih, pol petih se vidi ostala. Yes. A je bila takrat snemalna ekipa sploh že tam? Ne. Ni bilo, a je bilo sploh kdo že budan takrat? Sama se, jelenčki na travniku. Noro lepo, res. Vsi so spali. Pravljica. Večina je spala, no, kakšni so tudi malo prej pol ostala, ampak večina je spala do takrat, ki se je začel, začel snemanje. Se pravi, a snemalna ekipa tam ni sploh spala, so bili oni so bili nekje drugje ali so bili v isti hiši? Ne vem, ali včasih tudi, mogoče, ali sploh ne veva. Ne vem. Če mogoče. Včasih so oni bili v garažah. Ja, razumem. Ne vem, to ne veš, tako. Ja. Ja. Se pravi, vidva sta delala svoje šejke. Vidva sva živela tako, kot živiva. In to sva tudi povedala. Kako pa so se drugi tekmovalci odzvali na vajen življenjski stil? Kako misliš? Tako, kaj sem vprašal. Tako, ne? Vse, kar je nekaj novega, kar je ekstra, kar je drugač, ljudi odbije. Kaj pa ti je dal gun občutek, da to odbija? Kaj ti je dal ta občutek? Se so pokazali. To smo šele zdaj videla, kaj so komentirali. Tam niti ni bilo tega feelinga. Tam niso upali. Vedeli so, pa čas se pohecali, jaj, kdo je že zjutraj v petih robotov. Tako, bolj v hecu, ampak v resnici pol, kaj kasneje gledaš komentarje, pa vse to. Po pa rečeš, kaj to so govorili. Kada so ne vem kakšna... Skoše, kaj te prahje, razumeš? Ne rabo povedati, kjer osebo, ampak naprimer, da mi povej, kjer komentarva je, kaj so bili komentari, kaj so vaj najbolj presenetali. Kaj je bilo tazga? Te prahi res, te drugačna, surova, ne, sočutna, tako. Se pravi, vama sploh niso povedali, da vam agrijo na živce, pol je bilo naknadno za kamero. To so odzadi za kamerami delali zgodbe. Ne. In zdaj, ko smo mi to poslušali, jaz ni tak zelo malo gledala tega, ker niti Vojota ne gledam. Ampak, ko to poslušaš, pol si prav tisto se prizemliš. Je to sploh možno, da kdo govori? Ker jaz nisem imela tega feelinga, ker jaz to nikoli ne bi govorila o drugih. Kot naprimer? Never. Jo, ne vem, one dva morda je domov, ne paše to družbo, v bistvu zdaj se bomo lahko sprostili. Mislim, jaz tudi, če bi mi došel na živce, v jaz resnic, sem sproščena. Jo, ne. Za sebe. A lahko dokončam stavka. Tudi, če bi mi došel na živce, nikoli ne. Tudi za kamero, pa tudi za noben šov, ne bi tako govoril o nekom. Ne vem, ko mi čakam, da gre jeste, ali pa ne vem, v smislu, pol, ko sva šla, danes je pa kar nekaj sproščeno tukaj. Aha. Res se nisem dobro počul to ob njej, pa ob njem. Pa mislim, že nekaj sugeriram njim tudi, iz druge strani, ali sva šla nekaj na živce. Direktno po mojem, ne, mislim, da ne, moram lahko tem govorim, ampak jaz predvidevam, ker nisem neumen, ne, predvidevam, da je vse tako zasnovan, da ni direktno, da jaz te prečem. Tako, vse znajo. Dej reč, dej reč, dej, oni znajo z vprašanji in to sem vejo, ti pa ne moreš nehat. Točno vejo, ko vprašati, pa pol kaj drugega vprašati. Tako. To je vse naštudirano nulo. A zmagovalec na koncu dobi tist, kar sta si prestavila, pa je maksimalno 50.000 evrov. Kaj dobi spod zmagovalec v tem šovu? Je vse, kar je nabral v tem šovu. Vse pa je kaš... Z vsemi temi, ki staviš, pa dobiš, zgubiš. Ja. Na koncu tist, kar ostane čist do konca, ne vse, kar se mu je nabral. Dobi, a ne? A pa je kakšen limit? Če naprimer eden pride do 75, a ni tako odpronati 50.000 evrov gavo, da više se ne gre? Ne vem, če je limit. Da ni limita? To bomo videli. Seresno, jaz mislim, da lahko, če bi se neki račun čisto na začetku, ker sem postavljal, še prej smo začeli. Okay. To sem zase računal, to nima veze z oddajo, ampak sem računal, če bi vsakič, v vsakem izzivu, če sem prav računal, maksimalno stavil vse, kar imaš, pa da bi vsakič dubil, ne, se pravi še ekstra zraven, bi lahko na koncu, če bi prišel do konca pa zmagal, ne, bi imel 200 jurjev. Kaj pa, koliko sta se pa kaj načakala? Evo, koliko je bilo čakanja? To ti veš pa moj, kaj izgleda. Ja. Ej, veš kaj, sreča mama, ker sem toliko potrpežljiva, res. Ja. Tam so se naučila biti pa še bolj potrpežljiva. Ja. To je pa res svaka čakanje časta. Čakanje na čakanje na čakanje, ne? To je, na nič ne moreš računati, nič ni točno. Tako. Glej, sem mi, da sem imela skozi ta svoj... vedno nam je bilo dobro. Pa znala se animirati. Vedno, takrat, vedno. Ja. Kaj pa naprimer, okej,
snemanje je bilo konc, ful punc je rekel, da je bilo to tako stresno, da so shujšale, da so prišle nazaj čisto shujšale. A je bilo vama tudi to tako stresno? Ej, glej, vse tle se nehamo pogovarjati. Jaz pač tega ne morem poslušati, ker to je larifari. Aha. To je jamranje na jamranje, stres na stres, drama na drama, tle se pa nama zaključ. Res, jaz sem iskrena. Ne, ni stresno. Ampak vse nekaj pa mogel biti stresno, nekaj mogel biti na temu, Mike. Kaj povej? Ne, ni stresno. Stresno je, kakor si narediš stresno. Vidiš, zaradi to je tega mindset, ne, ne? Zaradi to imaš prav, ampak to ti midva hoče povedati. Ok, povejte mi. Midva ne prenesela iz lajfa, da kdo jamra. Prostavno ni to na in krok. Uh-huh. Ampak, na konc, Miva. Ki potegneš črto, ne, to je kar zahtevna zadeva. Ja. Čakanje, prilagajanje, 100 karakterjev okoli in tako naprej. Ne? Ja. Sam videl nikoli nava rekla, ful je bilo stresno. Ful so bilo tudi glavo malo v mehučku. Ker si videl že avtomatsko, ker rečeš to misel, ne, zase recimo, ful sem bil pod stresom, ful sem bil utrujen, avtomatsko se potlačeš dol. Tako. Bogi, bogi. Kaj pa te borbe za sobe? A so bile to res toliko velike borbe za sobe? Ne, ne, no, nama je to tako smešen. Naredili so celo dramo, no. Zato, kar so mi da požizili. Nama je to zabavno. Sam pa jaz ti naredila dramo. Ali razumeš, da štaš sobe? Sam midva sva, res midva sva taka norca. Midva bi v dzuni spala na travi. Midva sva prav želela v prikolje. Až pa kdo misle pol, kva sta se ona. Pa bila guna prikolca res toliko za noč? Ne, noro, stari. Midva bi v dzuni spala. Midva itak v dzuni spiva. Tam not gun z... A kaj pa guna otroška soba, je res bo ne mogoče dihati. Ja, tiste pa vlad. Tiste pa vlad. Pa za to okna, pa brez okna. Vroče, pa. To je malo tako morbidno, če kdo na to nagne. Pa skozi nekaj, pa glava me boli, pa to. Ajš, midva sva res, tlesva midva tisto, ki imamo tu doma, ta lifestyle, no limits za nas. No. Tle sem to dodam pri teh sobah. Ne. Zanimiv je bil ta feeling, ki ga je Marko očitno dubil, sam to je njegov feeling. Ne, življenjski. Midva, ki sva razdeljevala sobe, ne, sva probala res tako, da bi čim več ljudi, čim bolj dobili, ne vem, kak ne rečem. Ne. Ja. Na konc pač one, da sta šla v kurilnico. Uh-huh. Nič narobe, ne, ampak in mi da tudi rada tako življensko ali pa živo nekaj govoriva ali pa. On je pa to dojel, kot da sva midva naredila iz tega dramo in da sva tist feeling moči, ja. Da zdaj pa midva njim določa sobe, da ja. To so izkoristila in da kaj se midva greva, tukaj je neki kao frajerja, zdaj pa midva bo močna nad vami, ker imava to vseb, da lahko je zdaj deliva sobe. Prosim, to imaš ti neko situacijo iz lajfa, iz otroštva, da misliš, da nekdo hoče tep neki. Mhm. Ampak sem rekla, da to je njegov feeling. Pa, če bi bil Janez, Mirko ali pa Petr. Je bila kurilnica drugače vroča? No, vse kaj je bilo s kurilnico na robe? Ne, reče se kurilnica. Kurilnica je bila v kleti. Ne. To je tisto, kao. Vse cevi so, pa sliš se, kdo vodo odpre pa tako. No, pač. Ja. Tam not je bila tudi ena kao soba. Uh-huh. Nič ni bilo v resnici, to je drama. Kakšen je bil pa počutek? A so bili vsi pari noter zaljubljeni? Je bil mogoče kdo noter zaradi narja, mogoče je bil noter zaradi pozornosti. Kakšen je bil nivo ljubezni med vsemi parami? Kaj si ti enkrat ljubezen, kaj jo čutiš, okay. Kaj si skupaj, zami veš, pa, kaj je ja, ljubezen. Ne? Ne. Ne, veš, kaj je ljubezen. Ja, ok. Zdaj pa, trenutek, na katerega ste vsi čakali, na katerega ste vsi kliknili ta video in rabite in hočete in zahtevate odgovore. Vi ste slišali, danes bo izziv z elektriko. Pa si ti točno razumela navodila igre, ja. Preden se je začel? Točno, kako točno? Ti si vedela, kaj se bo z njemu dogajalo, ali si bila guru na pol, ok, gremo sam špilat? Tvoja misija je, da probaš čim prej pridet do konca, ja? Zato da rešiš svojega moža, tako. Da ga ne bo tresla elektrika. Ja. In vsakič, ko se dotakneš, to je, mislim, da ful lepo razložil. Se pravi, ja, že ja, ne bo dober. Ja. Mislim, on je super povedal. Normalno. Samo, okay. Ko ti greš, pa ko imaš feeling in vidiš, da se ne dotakne, ja. In da naredi rrrr, ja. Kao da se je dotaknem, uh-huh. Prvič te nekdo zajbava, okay. Pa se rečeš, ok, sem se mogoče res dotaknil. Kad drugič vidiš, da se rit ne dotakne, pa se pa rečeš, kdo mene jebe. Ne? Uh-huh. Se pravi, tle ni fora sploh laser. Uh-huh. Se pravi, sploh ni fora laser, meni ni treba prije do konca. Ja, ja. Sem ne me basat. Vedela je, da nekaj smrdi. Ja, pa ne, elektrika ja. Tole ne štima. A ti veš? Pa veš, kaj sem midva imela res srečo, to morate vedeti. Midva sva bila prva na vrsti, oziroma oni so dali pol, ja, oni so dali ta zadnja na pol, ki so snimali. Bila sva pa prva. Aha, in ko sva bila prva, je zelo slabo delal ta mikrofon v kameri, ki se je on zadrl, veš.
In ker rečemo, prvič sto vatov, se je slišalo, veš kako, malih je še zabavila ta tehnika, ampak nič hudega, se so povedali, se je slišalo tako, Aha, okej. Ne bi bilo, ali slišim zgun, jaz vem, kak se on res, zadere. Ja, tako res boli, ne. In jaz zgun, in že tist, se pravi, laser, me nekaj, se sploh nisem dotaknila, nekdo jeba v glavo, zvok je čuden, da je to nekaj jeba v glavo. Pa gre s to, pa mi gre še naprej in se srečem, pa pis, da se, jaz vem, imeli smo laboratorij, tam smo imeli 50 voltov, kaj sem njali. Ampak te mi povej, a ti razlikuješ, koliko je 100 voltov, 200 voltov, 1000 voltov, ti si znaš, ne, nisi vedla prej. Ne, jaz sem vem, da kaj je 220 in kaj daš not prst, to sem ga enkrat dala, to strese. Ja. Sem nedočo, mislim, lahko te pa ubije. Ali pa vem, da kada, pazi, vem, da me 50 voltov po laboratoriju ni ubil, drugač ne bi z njimi delali. Koliko je bilo maksimalna vrednost? 2000 voltov, ne? Ja, vem pa tudi, da elektrika ne možeš dati v studio, ker na zadnja stvar, da mačko stopiš na rep, ne pa da ljudi ubijaš, halo. Se pravi, in pol je meni kliknel, kjer na teg, ne. Jaz grem do konca. Ajš, jaz sem to tako vzela, mogoče ne bi smela tako vzeti. Jaz sem nekaj, ne, jaz grem do konca, jaz vem. Lej, ta elektrika, to je moteči dejavnik. Te laseri so moteči dejavnik, jaz bom šla do konca, ker v vsaki knjigi, ki sem jo prebrala, in to sem tudi pojela, se veliko so trgali, v vsaki knjigi, ki sem jo prebrala, ali pa v najnem lajfu, ali pa kar koli sva počela, edina stvar, ki vsakom rečem, ne odnehaj. Ok, ampak zdaj pa naslednje vprašanje. Ali ti si poj 100% vedela, da pod nobenim pogojem on njega ne bojo rukala? Seveda, pa kdo ruka enega v studiju, prosim, da razloži mi. Čak, razloži mi iskreno, ali pa če bi bil pes, bi vedela, da to ne delajo. Ker, veš, to je mučenje živali, tle delajo cele scene, če najdejo žival v kanalu, bojo po mojega moža z elektriko tresele, si ti nor. A vse druge bebe pa niso vedle? Ne, one so vedle, da je tle sočutje, ker so gledale druge šove, jaz nisem ne, načela. Ne, ja, ne, so ne govorile o tem. Ne, ne so, kaj so govorile? On, to so vse pregledali 10 na nizank za nazaj, po celem svetu, Afrika, Guntret, mi da pa nač. Ne vem, če so... Ja, no, to so vedeli, aha, ker smo se mi pogovarjali o garderobi. Mogoče pa laser, aha, mogoče pa voda, aha, mogoče ima mogli pa držati nekaj z vodo, pa se mu rukali to, pa mrzlo, jaz pa nič vedela. Bi rekla, da so bili bolj pripravljeni, so vedeli, kva se gre. Sej prav, lej, včasih se moraš pripravljati, ni da se niša. Mogoče, ja. Ja, včasih se moraš, za vsak... Možno je, sej folk, sej niso tudi prej nastopali v šoli. Ne, sej so to govorili, da so pripravljeni, to je normalno. A so vaja poslušali pa gledali, ali to si vsake posebej pa vas ni bilo takrat, ko je nekdo pravil vizijo? Noben ni mogel nobenega gledati. Noben ni mogel nobenega gledati, a ne? Vsak zase. To, dokar ti nisi končala, tudi nisi mogla poj, nisi šla ti poj nazaj k ekipi. Da bi mi kdo kaj povedal, ne, nikoli. Vedno ločeni, mimo drug. V drugo sovoh tistim, ki so že bili na vrsti. Tako. A ti si dojela, kaj je bilo bistvo igre? Iskreno, ker je on rekel, prišel bo zdravnik, jaz mislim, da je, lej, kako res. Kako prišel bo zdravnik? Glej, čak, iskreno. Ej, to je nekaj, a me poslušaš, a me poslušaš. Povej. Iskreno, Nataša, žal bomo morali odnehati. In on mene gleda direkt v oči. Lej, iskreno, če bi ti mene poznal in on me pozna. A žal bomo poklicali zdravnika, ker je, ga je drugače ga bo ubila elektrika. Iskreno, jaz mislim, da ga na gobec. Res. A veš zakaj? Ja. Ne ti meni nakladati, kakšnega zdravnika? V studiju, pa še za mojega moža, ki vem, stari, da on gre, pa če mu odrežeš nogo, gre. Ne, jezna, nisem mogla verjeti, da v bistvu so šli v drugo smer, kar je super, ne, sočutje. Ja. Sam za me sočutje, še jaz vedno rečem, zakaj ste pol pocepili otroke, je to sočutje? Da gremo prva počasna druga polovica. Vidva sta prišla s tako idejo, kako bo se to speljala, s tako mindsetom, s tako taktiko ali brez taktike, če bi šla vidva nazaj. Kaj bi naredila drugače? Jaz mislim, da nič. Čisto nič. Ne, ker sva to, kar sva. Mislim, jaz ne bi nič. Ja. A ste videli, da bi bila že kakšno novo ponudbo za kakšno druge, da si sem ni šel? Ne. Ja, meni so rekli tako, če grem v Exatlon. A so, to je bil moj vprašanje. Res? A ste dobila povabila za Exatlon, kaj pomagate Exatlon zelo? Ne. Kdo je to rekel? Čak, Deno, prav ena iz... Kaj tam zraven. Zdaj pa še zadnje vprašanje, kar se tiče tega šova. Kaj pa so vaši hčerke rekle, vajne hčerke rekle na to? Nič. Nič? Ne, res. Prvi so navajene, da so malo... Odbita? Drugačne. Ja. Bila so že v enem tem šovu, ko je bilo Menjam ženo. To skačem ni bilo vajen po resničnem šovu, ne vidi, da sta bila drugi, še... Drugi, ampak tiste je bilo res tako... Super je bilo, no. Aha. Bilo kratko, ni bilo toliko
Tako, tako. Vsega džungusa, ne? Kje pa je bilo tisto? Na kjeri televiziji si tisto predvajala? Planet TV. Planet, sam to je bilo že dolg časa nazaj. Ja, tako jaz sem bila z gonimi velikimi belimi kačami. Ja. Što noro. Planet, ja. Tako da punce so navajene, da so malo drugačne že itak, ne? Tako da neče, če ne komentirajo. A so ti rekli, a ti pa mami sam ne tega prosim delati? Ne. Sploh ne reče, več kaj vejo, da ni pogajanje. Ja, ja. Se tudi mi dva ne vmešavamo nikoli v njih, on vedno reče, pejte, probite, yes, no, yes. Ti se še malo, no, ampak Wow, kako se ti tole zdel? Koliko enih norih informacij smo zvedali? Njuna energija je bila res v studiju enkratna, ampak mi še nismo z vsemu skupaj zaključili, ker nas čaka še drugi del. Vsi tisti, ki mogoče Majka in Natašo poznate odprej, veste, da ona dva nista redno zaposlena. Ampak kako bosta lahko starša, ki sta brez službe, preživela 5 hčerk? A ne? Tako da, ona dva se ukvarjata s Herbalife-om. Zdaj, mogoče nekateri že veste, kaj je Herbalife, mogoče nekateri ne veste, kaj je Herbalife. Vse, kar bom rekel, je to, da sem jih vprašal vsa vprašanja, ki jih večinoma ljudi ne bi upal. Je to piramidni sistem in tako naprej. Žal, boste pa mogli počakati do drugega tedna, zaradi tega, ker drugi del intervjuja pa pridi drugi teden. Ta intervju, drugi del, je postal kar tako malo goreč. Je bil kar, nisem še kaj tazga doživel, no, zaradi tega, ker, ja no, sem bil kar straightforward, bi mogel reči s temi vprašanji. Tako da, če vam je bil ta video všeč, ga ne pozabiti lajkat. Lejte, ne pozabiti, vse to sam editam, sam intervjujam, organiziram. Tako da, če vam, so vam všeč te dolgi jeziki, dajte pogledati moj Instagram in mi tam slediti, da mi s tem mečkom pokazate, ja, tvoje vsebine so super, keep up. Tako da, se gledamo naprej na mojemu Instagramu in se vidimo drug teden. Čau, čau.